Republiški odbor Združenja ravnateljev je danes na prvi izredni seji obravnaval tudi vladne varčevalne ukrepe oziroma predloge vladnih varčevalnih ukrepov in pod to točko sprejel tudi nekaj stališč, ki jih želimo predstaviti javnosti. Predvsem smo se opredelili na dve področji, to je normative in standarde v osnovnih šolah oziroma vrtcih in pa plače ravnateljev. Če se lahko navežem kar na točko svojega sogovornika. Spremo z brzke posest, no. A ni, ne potegne. Koliko je vaše ime, prosim? Majde završen tic. Glede na stališča normativa, o katerih smo se tudi danes na tej izredni seji pogovarjali, moram povedati, da je stališče članov Republiškega odbora enotno in sicer, da bi morali ostati normativi takšni, kot so, saj s tem ohranjamo status slovenske javne šole. Tudi tako, bom rekla, zdaj je mesec marec, april, navadno delo ravnatelja, kot tudi v krogu šole, se počasi načrtuje delo za prihodne šolsko leto in prav gotovo poseganje v normative prinese marsikatere spremembe, za katere smo že slišali oziroma slišimo, o katerih se pogovarjajo, tako da nekje ustrajamo na tem, da ostaje na normativi takšni, kot so bili dosedaj. No, sprejeli smo tudi nekaj stališč glede plač ravnateljev. Če grem malo nazaj v zgodovino, smo ravnatelji že v letu 2004 prišli na nov plačni sistem in tukaj so nekaj težav in anomalij, ki so se pojavile in niso bile v tem obdobju do danes odpravljene. Eno področje je področje delovne uspešnosti, takrat je bilo z področja plač z obsega plač vzeto 10% za izplačilo redne delovne uspešnosti ravnateljev, ki se izvede enkrat na leto. Torej izrednega dela plač, torej so bile plače zmanjšene za 10%. V zadnjih dveh letih teh izplačil sploh ni bilo, torej smo prikrajšani za ta del plače. Zato zahtevamo, da se ta del, ki je bil izuzet izrednega obsega za namen delovne uspešnosti, povrne v normalen obseg plače. Delovna uspešnost pa se izplačuje posebej nad tem obsegom. Tudi izhodiščni plačni razred za ravnatelje nekaterih šol je izredno nizek in se, bom rekel, lahko kar enači s plačami učiteljev oziroma je povsod celo tako, da so plače učiteljev više kot pa plače ravnateljev. Ta nasprotja tudi želimo in več let že opozarjamo, da se odpravijo in uskladijo. Zahtevamo, da se izhodiščni plačni razred za ravnatelje šol in vrtcev postavi v 50. plačni razred. Jaz bi želel posredovati pa en tak celosten apel celotni slovenski javnosti, da smo predvsem vrtci in osnovne šole najbolj ranljiv del populacije, to se pravi, otroci so nasplošno nemočni, še ne znajo in ne morejo odločati, tudi najmanj so odgovorni za nastalo situacijo. In menim, da tega področja ne bi smeli preobremenjevati z ukrepi. Namreč prišlo je do neke zanimive anomalije, ne, da največ ukrepov, ki je do zdaj predlaganih, zadeva predšolsko vzgojo in osnovno šolo. Tukaj menim, da če želimo dolgoročno videti cilje, razvojne cilje slovenskega naroda, potem bi morali ohranjati situacijo tako in se pridružujem kolegu, ki je omenil, da normativov nikakor ne bi smeli spreminjati, še več morali bi stremeti k temu, da gre na bolje. Napredne države mislim, da imajo celo usmeritve, da se dodatno investira v osnovno šolstvo. Rad bi pa poudaril še to, da v bistvu kar zadeva osnovno šolstvo in predšolsko vzgojo, pravzaprav, da ne gre za en ukrep, ampak gre za tri ukrepe, kar pomeni, da morda javnost si ne predstavlja tega do konca, ampak če bojo predlagani ukrepi izvedeni, bi to pomenil, da se zniža plača učiteljem oziroma tako kot vsem
delavcem v javni upravi, da se spremeni normative, kar bi pomenil za odpuščanje delavcev, ki leta in leta kvalitetno delajo na pedagoškem področju in predlaganje tudi povečanje obsega dela učiteljev potem s tem spremembo normativov, kar bi pomenil po grobi oceni, da bi osnovno šolstvo in predšolsko vzgojo za delo ne 15, ampak 30% zmanjšanje standardov na različnih področjih, kar je pa verjamem in sem prepričan skoraj da ne dopustljivo. Če še malo podkrepim s številkami, od približno 800 milijonov, kot jih vlada načrtuje privrčevati v tem letu, gre kar 300 milijonov na področje šolstva in predšolske vzgoje in kar 7 ukrepov oziroma 8 se nanaša na vrčevanje na področju osnovne šole in predšolske vzgoje in zdi se nam, da je to breme nepravično porazdeljeno in zato pričakujemo, da bo prerazporeditev tega bremena postavljena bolj enakovredno med vse dejavnike v šoli, v vrtcu, pa tja do univerze. Torej, seveda bi pa ob vsem tem želel povedati tudi to, da, in to je tudi stališče Republiškega odbora, ki je danes imelo izredno sejo, da želimo biti v Združenju ravnateljev osnovnih in glasbenih šol Slovenije partner vladi in sogovornik. In pričakujemo, da bo ta naš glas tudi upoštevan. To pomeni v resnici, da smo pripravljeni oziroma, da soglašamo s tem, da se vrčuje, da smo pripravljeni v svojem deležu konstruktivno sodelovati, vendar v izhodišču, tako kot je zapisano, v smislu uravnoteženja, ne pa, da se en segment preveč potegne iz ravnovesja splošnih usmeritev na tem področju. Kakšno je vaše stališče do stavke? Če lahko jaz povem, jaz načeloma ne zagovarjam stavke, to je skrajnostno sredstvo, sem bolj pristaš dogovarjanja, vendar pa je vprašanje stavke tudi vprašanje zaostrovanje med različnimi stranmi. Če vlada izjemno zaostruje naspram prizadetim delu populacije, seveda počasi zmanjka sredstev in takrat seveda bojo uporabili tudi stavko, če je to res nujno. Meni bi bilo bolj ugodna rešitev za pogajalsko mizo, da prijemo do ustreznih rezultatov, seveda pa kot predstavnik stroke pedagoškega dela, seveda bom z vsemi silami zagovarjal kvaliteto bivanja, življenja, vzgoje in izobraževanja otrok, zato kar sem pač tu. Pridružujemo se stališču kolega, seveda je stavka oblika sindikalnega boja, če je neizbežna, potem pa seveda se morala zgoditi, vendar nismo pa tisti, ki bi si tega želeli, ker vemo, da bo to tudi, bom rekel, potegnilo za seboj kar nekaj problemov, tako staršem, tako zaposlenim v šolstvu. Vendar stavka je oblika sindikalnega boja in če je potrebno izvesti, potem bo pač morala biti. Te boste pridružili, ne? Ja, mi nismo, bom rekel, večina ravnateljev ni v sindikatu vzgoje in izobraževanja, tako da temu lahko simpatiziramo, seveda. Kakšne plače so ravnatelji, če ima povesti? Nismo različni. Poprečna plača ravnatelja. Glejte, poprečna plača ravnatelja. Jaz bom rekel za težko, ker nimam teh številk toliko v glavi, ampak jaz mislim, da se gibla bruto nekje tam okrog, jaz mislim, na 3000 evrov. Koliko? 3000. 3000. Bruto plača, ja. Bruto plača. 40. plača, ja. Na nekje naprej. 45. Je pa vaša zahteva, da se plačne razred dvigne na 50? Tako zahtevo smo danes postavili. Se vam zdi to realno, glede na to, da se varčuje, da bi vas uslišali, no, da bi dvignili to? Poglejte, v šolstvu je zaposleno ogromno ljudi, ravnatelji smo, bom rekel, manjši del tega, tako da mislim, da so tukaj možno sklevanje seveda znotraj tega. Ravno ta plačni sistem, ki ga imamo sedaj, je po naših, bom rekel, stališčih bil tak, da se to spremeni znotraj sistema. Pa je bilo velikokrat namrečeno, da to ni mogoče, da so ta sorazmerja zaprta in temu nasprotujemo. No, v katerem plačnem razredu so zdaj ravnatelji?
43 do, mislim, da do 48. Ja, tudi 50. 50 pa pomeni, koliko to više plača. Cenovno je to težko ugotavljati, zato ker je plača strukturirana na podlagi olajšav za otroke in podobne stvari. Ne. Te plačni razredi pa sami po sebi dovolj zgovorno povedo. Bolj primerljivo je, da lahko doseže tudi učitelj 43. plačni razred, kar pomeni, da se, 45, ja, kar pomeni, da se izenač ali pa celo preseže ravnatelja, kar pa je na nek način narobe svet, zato ker ravnatelj vodi kolektiv 50-60 ljudi in je s tem povezana odgovornost, ki je objektivno bi morala biti vključena kot vrednotenje nekega dela, ki je nad upravljanjem enega segmenta, kot je recimo področno poučevanje in to zagotovo daljno sežno vpliva na vse odnose potem naprej, tudi na zmožnosti vodenja in podobne stvari in tako, da tukaj mislim, da bi morali narediti korak naprej. Ampak 50 plačo pomeni tudi višjo plačo, ne? Višjo plačo pomeni, ne? Nisem razumel vprašanje. Ja, 50. razred, torej vi zahtevate višje plače. Ravnatelji zahtevajo višje plače, to je to. Ja, jaz mislim, da... V bistvu razmerje. Jaz mislim, da bi bilo primerno tukaj se pojasniti, tako zgodovinsko gledano, je šolstvo pravzaprav, še posebej pa ravnatelji, smo bili vedno skupina, kjer se je varčevalo. In so nekateri neporavnani dolgovi iz prejšnjih sistemov, ko so rekli, da bojo postopno vračali sredstva in je prišlo do preoblikovanja plač, kjer so nam, mislim, da je bilo to že danes rečeno, oduzeli del, stimulativni del plače, ki je bil sestavina plače in so ga spremenili potem s to novo obliko v nagrado in potem so nagrado odpisali in je statistično pomemben del plače bil odpisan. Ta del plače je pokrival recimo vsaj tisti delež, ki ga prinese pri učiteljih naziv. Ravnatelji imamo tudi naziv, ker izhajamo iz učiteljskih vrst, ne, in ta naziv zdaj v tem sistemu izplačevanja ni nikjer priznan. In tukaj nastajajo te bistvene razlike, ki mislim, da bi jih bilo treba z neko zdravo mero, pogajalsko, uravnotežiti, da bi bili tudi ravnatelji dostojno. Ali ne mislite, da je prav najprimeren čas za reševanje povrstnih zadev? Jaz menim... V zadevah, ob vseh zadevah, ne, zakaj niste prej upozarjali? Smo upozarjali. Ampak jaz menim, da je za odpravo nepravilnosti... Te povsod režejo posrednjo zlojno, ne? Če lahko, se tukaj nismo nestrpni, ne? Ampak menim, da če gre za odpravo nepravilnosti, je vedno čas, zato ker če gre za nepravilnost, je dejansko to ni prav in jo je treba spraviti v pravilnost. Kakorkoli, kadarkoli, dalj časa, ko traja, dalj časa smo prizadeti. Rekli ste pa, da s vrčevanjem soglašate, ampak ne s temi predlogi, ne? Kje pa vi vidite možnost za vrčevanje? Vrčevanje seveda bo verjetno neizbežno, saj smo v verjetno eno najtežjih položajev, kar se tiče Slovenije od leta 91. Glejte, marsikakšno področje je tako, na katerem verjetno bo to izvedljivo. Če pogledamo dnevi dopusta, če pogledamo dva praznična dneva, ki ne bi se ukinila, ne, če pogledamo verjetno tudi spremembo višine plač do neke mere, če pogledamo nekatera dela, ki so se do sedaj upravljala v okviru dodatnih plačanih ur, kot so mogoče te interesne dejavnosti, da gre to v obseg, bom rekel, rednega dela, tukaj te možnosti so. Zelo pa, tako kot smo že uvodoma podarili, nasprotujemo krčenju normativov, ker to dejansko vleče za seboj celo paleto, bom rekel, poslabšanja javnega šolstva. Če spremenimo, če povečamo število otrok samo za enega, se to odraža na številu oddelkov. Šole so do zdaj bile plačane po številu oddelkov, želimo, da to ostane tudi naprej, oziroma financirane, želimo, da to ostane tudi naprej in če se bo število delko zmanjševalo, potem je tudi financiranje zmanjšano. Če se število delko zmanjšuje, se zmanjšuje tudi kadar, ki je poleg učiteljev zaposlen v šoli, pa ne bo to od čistilka do ravnatelja ali obratno. In vse to vodi k, bom rekel,
krčenju standarda. Ko me pa sprašujete o tem, kje bi lahko, oziroma kaj želimo, kaj poudarimo, da je možno privrčevati, bi pa zraven še dodal vseeno pa obratno, kje bi bilo potrebno pa še uskladiti poleg nas, ravnateljev, plače v, bom rekel, zelo slabem položaju je tudi računovodski kader in pa poslovne sekretarke. Torej tudi za njih, če se pogovarjamo o javnem šolstvu, bi bilo treba poiskati druge rešitve. Namreč, gledajte, od takrat, ko smo mi hodili v osnovno šolo, pa do danes se je obseg dela bistveno spremenil. Jaz sem ravnatelj že vrsto let, tudi od takrat, ko sem pričel z delom ravnatelja, se je obseg dela bistveno spremenil. Takrat, bom rekel, nismo imeli nobenih administrativnih postopkov v zvezi z napredovanjem učiteljev, z napredovanjem plačne razrede, z napredovanjem v nazive. Čeprav so ta finančna sedaj ustavljena, ampak mi te postopke še vedno vodimo. Takrat ni bilo toliko služb, ki bi se vključevalo v delo šole. Šolska prehrana, veste, da okrog tega je ogromno bilo tudi vloženega denarja in tudi tukaj imamo ogromno dela. Torej, te naloge se kar kopičijo. Lahko bi pa privrčevali tudi pri drugih stvarih. Glejte, šole imamo pač plačni sistem, tehnologija, ki je posredovana preko ministrstva za šolstvo, potem pa na ta način šole pridobijo denar v skladu s standardi in normativi, potem pa se po šolah še dodatno s tako ali drugačno programsko opremo deli plače. Torej, dvakrat se upravlja delo. Ogromno aplikativne programske opreme, ki jo moramo kupovati, pa ne bo to administracija za potrebe dela šole ali ne bo administracija za potrebe učencev, je kupljena. Tukaj leži ogromno sredstvo in tudi tukaj smo apelirali na ministrstvo, da želimo, da se ta oprema poenoti in privrčuje ogromno denarja. Če se lahko še na kolega navežem, prav gotovo, da se razumemo, zavedamo se, da nekateri varčevalni ukrepi bodo potrebni in tako kot smo se tudi na našem sestanku pogovarjali, si absolutno tudi želimo, da bomo z ministrstvom lahko podali oziroma tudi nakazali nekatere naše rešitve, ki se bodo lahko znotraj ministrstva reševale ne samo zdaj na rangu, bom rekla, vlade in pa vsega. Tako da mislim, da nekatere rezerve so, ki jih je še potrebno doreči, videti, pa tudi ravnatelji smo operativci na terenu, ko mogoče nekatere stvari lažje predočimo nadrejenim oziroma tem, ki sebe dejansko iščejo te varčevalne ukrepe, kaj bi se lahko storilo. Morda še dve stvari jaz dodam. To zmanjševanje plače ni bilo sporno na naših pogovorih na Združenju ravnateljev. Smo pa imeli še nekaj predlogov, ki mogoče niso bili dovolj poudarjeni in sicer je ta splošna subvencija za šolsko prehrano. Tukaj moram poudariti, da mnogi ljudje, ki so tudi izjemno bogati, dobijo to subvencijo, pa jo ne potrebujejo in mislim, da bi se ta sredstva lahko prepolovilo in bi se jih uporabilo za tisti del populacije, ki to potrebuje, lahko tudi v večjem obsegu, da se subvencionira tudi kosilo in potem druge obroke, če so v težkih socialnih situacijah. Ravno tako je z izvajanjem nacionalnih preizkusov znanja, ti so zdaj v večjem obsegu, če veste, ampak je predlagano, da bi se to razširilo še na 8. razred. Mislim, da v obdobju najhujše krize bi lahko tudi na tem področju nekoliko zmanjšali obseg tega dela in bi se tudi na ta način nekaj denarja privrčevalo. Kar je mene zmotilo pri splošnem pregledu tega uravnoteženja je, recimo, da nekateri segmenti pravzaprav, ali pa jaz nisem znal tega dovolj dobro brati, ampak recimo področje športa se nikjer ni pojavilo tako zelo izrazito, znanost je recimo samo v dveh alinejah nekako navedena. Verjamem, da so še rezerve, ki poleg tega, da se obremeni osnovno šolo, pravzaprav se pridobi denar drugje in bi rad še enkrat poudaril. Osnovnoškolska populacija so najbolj ranljivi del populacije družbe, najbolj potrebujejo tudi vzgojo, ne samo izobraževanje in zato ne gre samo za to, da nekdo kvantitativno naredi red v razredu, ampak da je tam prisoten kot vzgojitelj, kot uspodbuditelj, kot motivator, kot svetovalec in je zato, mislim, da bi morali vprašanje normativov pravzaprav zanesljivo preprečiti, da se kakorkoli spreminjajo, ker so v tem trenutku dobri, pa že sedaj dovolj visoki. Bile so tudi tendence, da bi bili oddelki 26 učenci ali manj. Thank you.
kakšno je vaše stališče do napovedi ukinjanja nekaterih manjših šol oziroma njihove pripojitve, da bi postali podružnične šole? Imate kaj informacije, katere šole naj bi to bile? Tudi že in če ste se kaj odločili. Jaz informacij nimam. Ja, informacije nimamo, stališče pa imamo. Stališče imamo, da te manjše šole, pri katerih je v marsikaterem kraju tudi vrtec, kot del, ali ne, kot del programa te šole, predstavljajo eno jedro kulturnega življenja v kraju in ne gre kar tako slediti navodilom OECD-ja o tem, kaj je treba zmanjševati in krčiti. Slovenija je samostojna država in mislim, da imamo svoje prednosti in svoje slabosti in seveda tudi svoje značilnosti. In osnovna šola, osnovno šolstvo je v Sloveniji verjetno dobro razvito in želimo, da tako javno šolstvo tudi ostane. A potem tudi to varovalo, ki je določeno, da če je šola edina v kraju, da se da ostane samostojna. To pa ne pomaga pri tem. Po sedaj veljavnih predpisih ima vsakdo pravico vpisati v okoljsko šolo otroka. Ne? In po moje, da če se ne spremeni razmerje do okolišev, potem se tudi okoliške šole ne sme ukinjati. Ampak trend je bil tukaj verjetno mišljen, da se varčuje na teh segmentih, kjer je izredno malo otrok, recimo, da pride na enega učitelja zelo majhno število otroka, ne, in da se da družiti. Jaz mislim, da v kakšnih okoljih je to možno narediti. V nekaterih okoljih je pa to direkten poseg v funkcionalnost okolja, zato ker to morate vedeti, da osnovna šola zastopa manjše kraje na vseh kulturnih prireditvah, na vseh zadevah, ki se tičejo splošnega življenja kraja in na tem področju je to zagotovo hendikep, če se kar umakne šola zaradi manjšega števila otrok. Tako da tukaj bo verjetno potreben preudarek, razmislek, zagotovo pa ne kar samo na podlagi številčnega stanja ukinjati šole.